občutite neizmerno ugodje v kraljestvu faraonov, kjer vam sreča nastavlja pasti. Pustite se ujeti. Podajte se na pustolovščino v deželo faraonov, v kazino Faraon v Celju in kazino Max v Kranju. Zlato, srebro, vabljeni v zlatarno Divjak, Domino Center Ptuj in Miklošičev trg Ljutomer. Summit Leasing and Credit vam nudi kreativne finančne rešitve z najširšo ponudbo finančnih produktov. Finančni leasing, operativni leasing, kreditiranje, plačilne kartice in zavarovanja. Vse na enem mestu s Summit Leasing and Credit. Kakovostna športna prehrana TG Sport Life vas vabi, da obiščete njihovo spletno stran in si zagotovite brezplačno svetovanje o prehrani, dodatkih in treningih, kako do nadpovprečnih rezultatov v vrhunskih športih. TG Sport Life. Pokrovitelj oddaje je Avtohiša Košak Celje. Slow motion, iskali bližnjice do boljšega življenjskega stila. Vedno nas spremljajo rubrike, dolepše postave, parčkanje, stilski izzivi in lepotni dnevi. Pridružite se nam tudi vi. Pozdravljeni, dragi gledalci, gledalke. Zopet smo v fitness centru RMB in z nami je Sebastian Čakš, trener naše Sanje in pa Kristjana. Tokrat nam bo izdal, kako ona dva trenirata, oziroma vsakdani urnik njihov, ne? Ja, lepo pozdravljeni, ta prvo. Če začnemo kar s Kristjanom, se pravi, naš moški kandidat dela pretežno na utežeh, ker recimo njegov procent maščobe je, bom rekel, zelo nizek, že genetsko, se pravi, da sem ga usmeril bolj v samo pridobivanje muskulature, to se pravi treningi kratki, intenzivni, število ponovitev se omejimo na 10, pa raj maksimalno težo njegovo, se pravi maksimum njegove moči spodbujam, ne, s tem, da dosežemo večji volumen muskulature. Kar hočem pa njemu dosežiti, recimo z vsakim treningom, se pravi, vsako seanso, ko ima na otežeh, želim sprožiti impuls mišične rasti. To se pravi, je narahu šok na muskulaturi, da se mišica začne prilagajati na večje teže in s tem se začne seveda povezavi s prehrano, tudi dvigovanje volumna mišice. Ne? Se pravi, mišica v domači povedan se začne večati. Kakšna pa bila prehrana? Torej, rekel si, da na vsakih 7 tednov se bo spremenila tudi prehrana. Kaj je z Kristjanovo? Glavno pač je povečanje beljakovin pa ogljikovih hidratov pri njemu, ne? Da so zato, da bo pač muskulatura začela pridobivati na teži. On ima kako dieto v prehrani? On v bistvu stroge diete nima, se pravi, zato ker tudi njegov metabolizem je precej dober, se pravi, da zadosti izgoreva, zato pri njemu gre večinoma za povečan vnos prehrane, ne? Se pravi, beljakovin in ogljikovih hidratov. Ne? Kar pomeni, da je več jajc in mesa, pa še kaj druga? Jajc, mesa, mleka seveda, skute, te zadeve, se pravi beljakovinsko prehrano, pa seveda, kar se tiče ogljikovih hidratov, riž, testenine, kuhan, krompir, te zadeve. Koliko pa je meni znano, pa je pri ženskah nas drugače, če bi rade slušali, ne, torej tudi pri Sanji, kako pa zgleda njen trening in njena prehrana? Pri Sanji recimo sem isto na 3x7 tednov razdelil, se pravi teh 5 mesecev in njen plan prehrane, kar sem za prvih 7 tednov dal, je, da sem že rahlo znižal ogljikove hidrate. Seveda ne preveč ekstremno, zaradi tega pač, da se ne bi počutje preveč poslabšal, ker ogljikovi hidrati recimo, če se fejst omejijo, bom rekel, manjka v telesu glukoze, so pa ljudje malo raztrešeni. Pri Sanji recimo to, če pravimo omejitev ogljikovih hidratov, to pomeni manj sladkorja, se pravi sokovi brez sladkorja, potem pretežno bolj voda, čista voda je najboljš, potem
čisto meso, se pravi večinoma se žara, ali pa tudi kakšne kuhane zadeve recimo. Z začimbami ali brez? Začimbe so pozitivne, določene še posebej, ker imajo učinek, da vodo iz telesa spodrivajo, sploh na kamneta, paprika, čili, kakšne take zadeve. Se pravi, da določene stvari pa pricirane seveda so lahko, ne? Ampak omejito na soli recimo, to pa je. Drugače, zelenjave, sadja. Pod beljakovine smo rekli čiste beljakovine, ogljikove hidrate smo rekli znižane, to pa pomeni manjše količine riža, tak polno za nadtost, neglih bel kruh in te zadeve. Potem testenine, enkrat tedensko sem dal pač zaradi luštne, da so, ne. Recimo pa ne sem dal za enkrat, če doma eno nedeljsko kosilo, pa večerjo. Po želji, ne. Ampak to po naslednjih 7 tednov se jaz zginam, ne. Kaj pa glede treningov? Koliko krat na dan ona trenira zdaj? Zdaj za Sanjo je boljš glede tega, da delamo za izgubljanje maščob, se pravi na oblikovanju telesa. Imamo okoli 3-krat tedensko na tej strani, se pravi na napravah, zaradi regeneriranja muskulature, da zaenkrat ni preveč. Večkrat tedensko, se pravi tudi po 5-krat, 6-krat recimo je pa kardio trening, to se pravi pa kolo, tekoči trak, orbit rek in te zadeve. Super, torej se ona kar na gara. Sanja, odkrit povedan, recimo se bolj na gara, ne, kot Kristjan, ne, ker je pač izgubljanje maščob je bolj strogo, pa bom rekel, spet od genetike človeka odvisno, ampak je vsem malo bolj zahtevno, tudi splošno gledam, ne. Je treba malo bolj biti pridn pa pazljiv, ne. Kar pomeni, da če bo tako naprej, bomo vse tiste napovedi, ki smo jih dali pred enim mesecem, še presegli, kaj praviš? Mislim, da bi se dali, ja. Super. No, zdaj smo že celotna ekipa zopet zbrani tukaj v fitnesu in seveda Sebastian je povedal svoje, zdaj pa še Grega in pa Tilen bosta opisala vse produkte, katere uživajo seveda zraven vsak dan je prehrane, zato da bo ta ali bolj suha ali pa bolj močna. Torej, Kristjan, prvo bomo kar tebi vprašali, kako se počutiš po vsem tem mesecu treningov? Super, šel sem gor 4 kile. Tako da, jaz sem kar zadovoljen. Upam, da bo še več. Ja, če boš tak nadaljeval, smo že ugotovili, da bo še boljši rezultat, kot smo predvidevali pred enim mesecem. Kaj praviš? Ja, jaz mislim, da bo, ne. Še zihre, ne 8 kg, 9 kg. Torej, boš strajal do konca? Do konca. No, super. Zdaj pa Tilen, kar ti boš opisal vso to prehrano, ki jo zauživa Kristjan, da je toliko močen in da se toliko redi. No, najprej mogo imeti ustrezno osnovno prehrano, ne, se pravi veliko beljakovin, se pravi mesa, tune, skute, potem smo pa dodali dodatke. Ne. Začeli smo z vitamini kot najbolj osnoven dodatek za močan imunski sistem, potem smo dali weight gainer, real gains, kombinacijo ogljikovih hidratov in beljakovin, dobrih maščob. Zelo dobra formula za kakovostne kalorije, ne, to omogoča več energije, kakovostno mišično maso pa regeneracijo po samem treningu. Ne. To smo vdali še izdelek Animal Max, ki vsebuje 3 različne vere beljakovin, jajčne, mlečne in sirotko. Zelo primerni so za pred spanjem, ker se ti prebavljajo dalj časa, ne, in to vpliva na povečanje mišične mase in samo regeneracijo. Potem smo dodali še čokoladke kot nadomestilo obroka, vsebuje veliko beljakovin, zelo malo cukra, praktično brez cukra in malo maščob. Za Sebastiana smo dodali tudi še izdelek Storem, to je mešanca kreatina, arginina, taurina, ne, se pravi kreatina in aminokislin, zelo dobro vpliva na volumen celice, ne, na povečanje volumna celice, na samo mišično moč in rast, tako da to. Dodali smo pa še preparat NOX3, to je pa arginina, alfa, ketoglutarat, aminokislina, ki vpliva, da pomaga v celico dostaviti več samih snovi, ne, kakor krvi, kisika, zelo dobro vpliva na napumpanost mišice, to je to, ne. Prava kombinacija, ne, pa itak efekt, kakor je rekel Kristjan, 4 kile že v enem mesecu gor, tako da pokaž mišico, tako da bo šlo, to bo šlo še naprej, ne, zdaj pa pridno treniranje, ne, in jest. Zdaj pa še Grega, it's your turn. Ja, kaj je Sanja Papca? Tak, Sanja Papca, evo. Se pravi, vitamini, minerali za imunski sistem, pol naprej. Ene beljakovine, Sanja jih uporablja v bistvu za vzdrževanje te pač njene mišične mase.
Te so zelo primerni, predvsem za ženske, ne, vsebujejo pač tudi ver beljakovin je noter soja. Polma pa fat burner je, se pravi hidroburn, to je pač topilec maščob. Čitosan je izdelek v bistvu, ki ti pač v želodcu veže maščobe, ne, se pravi glede na zaužito hrano pač se izloča maščoba. Potem so še tukaj ene, v bistvu tele čokoladke, zelo kakovostne, zelo okusne. A so, Sanja? Krasne. Krasne, vidiš. To se uporablja kot v bistvu dodatek, ne, mogoče včasih tudi kot na mesto broka, ne. Tako da, to je približno to, no, kar se tega tiče. Hvala, Tilen. Bomo še zdaj Sanjo poprašala, ne, kaj je najboljše. Sanja? Čokoladice. Tudi proteine, ja. Kateri okus imaš na rad? Čokolado. Imam rada čokolado. Zdaj pa nam ješ čokolade, vse je okus čokolade. Pa ti potešijo tvojo čokoladno lakoto? Mi. Morate probati, ja. Da moram pohvaliti Sanjo, ki je v enem mesecu zgubila 6 kil, ne? In zelo, zelo dobro zgleda, ne? Ja, Sanja, povej, no, kako se počutiš, je težka toda tvoja kura oziroma dieta in pa ves trening, ki ga delaš? Ni težko, s takšnimi preparati ali izdelki je dosti lažje, ja. Kaj pa prehranjevanje? Krasna prehrana, ne trpim, prav lepo ne trpim, čist neč. Torej si vesela, da si se nam pridružila? Vesela, zelo. No, še tako naprej, ne? Čez en mesec pa se ponovno vidimo z vsemi skupaj, ne? Tako da, čez en mesec pa dobite nove rezultate zopet, ne? Se vidimo, zdaj pa gremo pogledat, kaj je z mojim avtom, ker še je kar na servisu. Tako da, gremo, ne? Lepo pozdravljeni, zdaj sem že tukaj v servisnem centru in bom kar vam predstavila šefa servisa in nam bo povedal kaj več o tem, kaj ženske v bistvu moramo narediti za svoj jekleni koniček, bom rekla. Ja, ženske po navadi imajo vozila zelo rade, ne? In zelo se rade vozijo v urejenih vozilih, v čistih vozilih, v brezhibnih vozilih, lepih, predvsem modernih, če se po možnosti športnih. Če pa tega ni, pa tudi kakršen koli avto je, mora biti redno vzdržovan in tehnično brezhiben. To pa lahko uredimo pri nas. No, tukaj se bomo mi dva malo bolj ostavila, ne? Ker se vete, ženske smo tak, ne? Pridemo v servis in potem pustimo avto tukaj, mi gremo vmes na kavico, dvignemo avto, plačamo, se za glavo primemo, joj, koliko je bilo, ampak ne vemo pa, kaj so nam v bistvu sploh naredili. Pa bi rada vas to našim gledalkam v bistvu bolj podrobno predstavila, zato sem tudi pri vas, da nam boste vi izdali vašo skrivnost servisa. Ja, tudi to, te probleme poznamo, ne, smo že imeli primer, ko je ženska prišla od frizerja, pa je rekla, sem skoraj za servis toliko daleko za frizerja. Tako da, to pa so pač ženske zadeve in tu kot posebna vrsta strank, kot žensko občutljiva bitja, moramo mi tudi temu primerno ravnati. Tako da, ženska, ko pride, ko je avto prevzamemo v servis, dobro avto se pregleda, potem še mora biti ne napake, ki jih sama voznica ni ugotovila, še naknadno ugotovijo. Se to stranki predlaga, da je treba popraviti iz vidika varnosti, iz vidika vzdrževanja, zmanjševanja prihodnih stroškov, ki sledijo. No in potem, ko je avto gotov, ko pride ženska iz nakupovalnega centra ali pa iz trgovine nazaj po avto, potem je pa tudi razložimo, kaj vse smo zamenjali in kaj vse smo morali zamenjati. Čeprav včasih ta razlaga težka in tudi mučna, ker pač vse ženske niso tehnični tipi in se tudi gleda vse skozi prizmo denarja.
Tako da, kot sem že prej rekel, včasih je frizer makar dražji kot servis, ampak je lažje dati kot pa za avto. Ne? Zdaj mi pa še povejte, v bistvu, ko ženska pride na, v avto center oziroma na servisni center, kaj najprej stopi in kaj potem naredi, koga mora zahtevati? Ja, ženska, ko kupi recimo nov avto ali pa če kupi rabljen avto, ne, je dobro, da pride k nam, če ima to Citroenovo vozilo, tudi manjše popravilo, da delamo tudi za druge, predvsem pa Citroen, mi smo Citroenova hiša, mora prvo pogledati si navodila vzdrževanja, če kupi nov avto in trgovci povedo, kdaj je prvi servis, kakšni so servisni intervali, na koga se oglasi. Če kupi rabljen avto, je tudi najboljše, da pride k nam, Citroenom, mi pogledamo vozilo, v kakšnem stanju je, če je bilo vozilo predhodno pri nas servisirano, vozilo poznamo, ker imamo vse v bazi podatkov, če ni bilo, poskušamo to izvedeti in potem stranki tudi priporočati, kaj se naj naredi. Postopek je pa sledeč. Stranka je dobro, da se predhodno naroči, ko pride sem, se oglasi v sprejemni pisarni, kjer sprejemnik vozilo sprejme, se odpre delovni nalog, vozilo se zaščiti in potem vozilo za delovnim nalogom, kjer so opisane operacije, gre v servis, mi rečemo temu v proizvodno, v delo in tam se tudi potem to delo opravi. Po končanem delu se pa še opravi končna kontrola vozila, to se pravi preizkusna vožnja in končna kontrola in potem zaključi delovni nalog in se izpiše faktura. Ko pa stranka pride po avto, se pa stranki tudi faktura raztolmači, tako da poskušamo stranki dopovedati oziroma prikazati, kaj vse je na vozilu bilo narejeno. Ja, zakaj je pol toliko plačala, ne? No, to mi je že bolj všeč, ne? Zdaj že jaz bolj razumem, ne? Torej, vi priporočate, da se vedno prej pozanimamo, ne? V servisnem centru. Ja, dobro je predhodno se pozanimati, recimo za sam servis na določene število kilometrov lahko mi 90-25% točno povemo znesek, koliko bo to popravilo koštalo. Kaj v bistvu je treba popraviti? Ne? Kaj v bistvu je treba tudi narediti? Ne? Na koliko kilometrov prevoženih bi pa morali priditi na servis? To je zavisno, koliko se stranka vozi z avtom, koliko kilometrov dela na leto. Citroen ima interval kilometrov starejša vozila 20 tisoč, novejša 30 tisoč, vendar veliko strank teh kilometrov na leto ne naredi. Zato je tudi tam napisano ali enkrat na leto. To se pravi vsakih 12 mesecev ali toliko število kilometrov. Ja. Zdaj mi pa še povede, kaj pa je z mojim vozilom narobe? Vaš avto bomo opravili, pa ga čisti. To je prvo, ne? Potem pa mislim, da nič kaj ni narobe, bomo se malo zapeljali na poskusno vožnjo. Hvala vam. Zdaj pa gremo kar vozilo pogledati, pa boste vi malo več povedali, kam, kje, kaj moramo biti pozorne ženske, da bomo znale v pravo luknico vliti vodo, pa v pravo olje. Velja? Ja. Zdaj smo že skoraj pri koncu našega servisa. Jaz upam, da smo vam dali dovolj informacij, kaj v bistvu servis je in kako vzdrževati svoj jekleni konjiček. Tako da ženske kar pogumno vse zmorete same, brez moških. In zdaj počakam, da še mi moj avtek lepo operejo, da bo cel lep in svetleč. Jaz se grem preobleč ta čas, dobila sem testni avto. In se odpeljem v šoping in na frizuro, potem pa z mojim lepim sijočim avtomobilčkom v kazino. Torej, poglejmo nadaljevanje. Seit 15 Jahren racker ich mich hier ab und habe nie einen freien Tag gehabt. Bei Tag und Nacht schuft ich mich ab, doch immer ist das Geld zu knapp. Das ist schlecht. Lepo pozdravljeni. Jaz sem se že preoblekla, sfrizirala in zdaj grem v akcijo za denarjem. Prišla sem tukaj v kazino in vse skupaj, kako poteka, nam bodo razložili tam znotraj. Kaj gremo? Lepo pozdravljeni. Kaj moram zdaj narediti, da lagrim igrat? Prosim, če se do recepcije, sam prijaviti se je treba. Jaz bi pa rada šla noter v kazino pa igrat.
Kaj moram narediti? Rekli so, da moram se nekje prijaviti, zakaj? Osebni dokument bi prosila. Kakšen osebni dokument vse pa velja? Vozniška, osebna izkaznica ali pa potni list. Da, v bistvu ni problema, ne? Vsak ima nekaj sigurno pri sebi, ne? Ja, izvolite, vstopnica, to je tudi vse. Kaj, s čem pa lahko igram potem, kje pa dobim žetone? Ali? Žetone dobite pa na blagajni. Aha, ok. Hvala vam. Meni je kar ta roleta zanimiva, tako da bom kar tu stala. Zdaj sem že to roleto igrala, pa že to, pa še kar nič ne gre, tako da ne vem, kaj delam narobe, rabim pomoč. Pozdravljeni, zdravo. Jaz meni... pomagam. Ja, prosim, ker jaz to nič mi ne gre, nič ne gre. Kaj narobe? Ja, najprej boš morala si naložiti kredit, kar pomeni, da tukaj le noter lahko vložiš bankovce po 500 tisoč, 5 tisoč ali 10 tisoč dolarjev in šele potem boš lahko. Jaz sem pa mislila, da to pomeni, da bom to ven dobila. Ne, dobitki so v bistvu lahko bistveno večji, kot so pa te številke tam napisane, ne? Ful fajn. In kaj zdaj moram narediti? Ele, jaz bi najprej predlagal, da mogoče spija kak šampanček, pa bi ti ob šampančku razložil, kako deluje elektronska ruleta. Je, super, prosim, lepo. Kaj imate za jesti tudi kaj? Ja, ponavadi pogostimo vedno goste z kakšnim sadjem, kakimi drugimi kulinaričnimi specialitetami. Odvisno, a gre za konec tedna ali med tednom, ampak za naše goste je vedno nekaj pripravljeno. Ful fajn, pa bom jaz še večkrat prišla k vam, ne? Absolutno vabljena. Torej, zdaj rabim denar, ne? Ja, v bistvu zdaj bova začela. No, kot vidiš, zdaj je najmanjši bankovec je 500 dolarjev, ne? Evo, takole, zdaj sva naložila 2000 dolarjev. In v bistvu, v principu, tale ruleta je narejena tako, da ti dejansko lahko, takoj ko vidiš, da mogoče nisi prav stavo, se pravi, preden se ruleta začne vrteti, lahko to stavo nekako končaš s pritiskom na tale gumb, se pravi na tale X. Oziroma, če si zadovoljen z možnimi stavami, ki si jih izbral, lahko v naslednji igri še enkrat s pritiskom na tole zeleno puščico igro ponoviš. Vedno lahko potem, se pravi, dodajaš 1, 2, 3 ali več kratnik, oziroma lahko dodajaš kar krat 10. Dejansko osnovna igra rulete je rdeča črna, ne? Se pravi, tukaj imaš recimo temu 50 odstotkov možnosti, potem imaš pa še vedno različne možnosti, se pravi par, ne par, pa potem nizke od 1 do 18, visoke 19 do 36, lahko igraš vodoravno vrsto, lahko igraš, se pravi, tri možnosti, pa potem prvi stolpec, drugi stolpec in pa tretji stolpec. A to samo to bi stisko pa se ti vse označi? Tako. Torej, kaj se najbolj splača igrati? Ja, odvisno, koliko si pripravljen tvegati. Se pravi, če si izbereš točno določeno številko, bo tvoj dobitek največji. S tem pa seveda je tudi teže, da dobiš. Večje tveganje, seveda. Tako da potem si lahko zbiraš eno, dve številki. Deluje po principu dotika, se pravi, ko pritisneš ne vem, na ena, dva in potem se ti skupaj pokrijete številki ena in pa dva. Recimo, pritisneš tukaj na sredino in se ti skupaj pokrijo številke 8, 9, 11 in pa 12. In potem, principu, potem seveda igraš elektronsko ruleto. Zdaj, ko smo stavili na rdečo pa na številke, kaj pa zdaj nula, zelena? Ja, to je pa predstavlja majhen problem v primeru, če staviš rdečo ali črno, kajti nič je zelena številka in nekako ne pade v ta koncept, se pravi, rdečih in pa črnih številk. No, zdaj prvo smo zgubila, kaj pa zdaj? Ja, mislim, da bomo mogla odigrati, morala odigrati bolj pametno. Zdaj predlagam, da najprej počakava, kakšen bo rezultat tegale. Imava pokrite številke od 13 do 24 in jaz upam, da bo srečna. 26, nažalost, tudi tokrat nisva zadela nič.
To, kot sem že rekel, vedno preden se stave zaključene, imaš priložnost, kar na živih igrah, recimo na mizi, ni mogoče, da prekineš stavo, da jo povečaš, kakorkoli že. Z preprostim dotikom na gumb dejansko lahko veliko hitreje odreagiraš, kot pa recimo na živih igrah, ko postaviš žetone na mizo, jih dejansko dol ni mogoče več imati. Sreča se ti preko slej nasmehne, seveda je pri ruleti pomembno, da tudi nekoliko spremljaš posamezne številke, kaj se dogaja in potem tudi čim bolj smiselno pokrivaš možen dobitek. No, mi dva zdaj že kar dobivamo, ne? Ja, v bistvu še vedno nisva nič kaj veliko zgubila, vrtiva se nekje okoli pozitivne ničle. Ampak to je v redu, ne? Ja, kar pomeni, da se lahko imaš tukaj kar nekaj uric fajn, ne? Glede na to, da ne zgubljamo preveč. Ja, v bistvu mogoče je v Sloveniji percepcija, da v kazino hodijo samo bogataši, ljudje, ki imajo veliko podpalcev, vendar v kazino je Faraon Celje, se lahko prideš tudi z družbo, lepo zabavati za vikend, čez teden, kadarkoli in dejansko ne rabiš veliko denarja, da lahko uživaš v igrah na srečo. Seveda pa tudi z majhnim vložkom se da veliko dobiti. Tako smo mi dva, z 2000 tolarje ne? In zdaj smo že sigurno dobro urco tu. Ja, zdaj sva z 2000 tolarji sva začela, zdaj sva na nekje 4000 tolarjih, tako da, ko ti pač ne želiš več igrati, lahko popiješ še kakšno pijačo, zamenjaš, greš na drugo igro, na igralne avtomate, vse skupaj v kazino Faraon Celje je 70 igralnih mest, se pravi 50 igralnih avtomatov oziroma slot mašin po domače povedano in pa 3 elektronske rulete, tako da dejansko imaš veliko za delati oziroma veliko za uživati. Poslušaj, zdaj pa, ko že jaz to koliko toliko vladam, ne? To ste mi nekaj rekli, da ko bom vladala, kaj je to? Ja, v bistvu, če temu rečemo tako, pravi igralci, ki veliko igrajo, zelo dobro poznajo tudi statistiko rulete, tako da na tem listku recimo oziroma tudi na sami igralni plošči lahko sledijo statistično, katere številke padajo in potem v skladu s tem, tako v skladu s tem potem tudi pokrivajo določene številke. In možnost dobitka na ruleti je več kot 97%, tako da ponavadi tisti pravi igralci igrajo tako, da ne gledajo to, kaj bojo dobili, ampak kakšna je možnost, da določena številka ne bo padla. Ne, ful dobro, ne? Kar pomeni, da lahko oni dosti zaslužijo. Ja, absolutno in seveda za vse igralce v bistvu imamo tudi kar precej nagradnih iger, dnevna žrebanja, tedenska žrebanja in pa seveda žrebanje za veliko nagrado, to je BMW kabriolet Z4, ki bo oktobra meseca, tako da seveda vsi skupaj vabljeni, da se udeležijo tukaj pri nas posameznih iger in mogoče dobijo katerega od dobitkov. No, hvala, danes smo zelo dosti izvedli o ruleti, ne. Jaz kar nekaj dobivam, ne, čeprav s pomočjo, ne. Tako da naslednjič pa vam bomo predstavili še ostale aparate, tako da bote v bistvu lahko sami tudi znali že kaj iztržiti oziroma nekaj zaslužiti, ne. Z4 pa čaka, ne, do oktobra, kako? Absolutno, Z4 čaka do oktobra, tako da jaz upam, da bo kateri od gledalcev srečni dobitnik tega avtomobila. No, vso srečo, pa se vidimo prihodnič. Sreča vam nastavlja pasti. Pustite se ujeti. Kazino Faraon in Kazino Max. Podaljševanje las Greatlings. Zlato, srebro, vabljeni zlatarno Divjak, Domino Center Ptuj in Miklošičev trg Ljutomer. Hair Center Darja Celje. Revija Salon, Dermanova, Kremca, 3D Fashion, XXL Oglasnik. Vse za podaljševanje in dekoracijo nohtov Millennium in IBD, vse za nego naravnih nohtov ter pojavitev in poslikava telesa Sudo Professional Beauty, prodajno-demonstracijski studio Lepota Slovenska Bistrica. Oblačila Metkin dom,
Domino Center Ptuj. Summit Leasing and Credit vam nudi kreativne finančne rešitve z najširšo ponudbo finančnih produktov. Finančni leasing, operativni leasing, kreditiranje, plačilne kartice in zavarovanja. Vse na enem mestu Summit Leasing and Credit. Trgovine Brooklyn in Pepe Jeans Celje. Kakovostna športna prehrana TG Sportlife vas vabi, da obiščete njihovo spletno stran in si zagotovite brezplačno svetovanje o prehrani, dodatkih in treningih, kako do nadpovprečnih rezultatov v vrhunskih športih. TG Sportlife. Naj vas zapelje Avtohiša Košak Celje.